Canva je v bistvu orodje za oblikovanje. Jaz sem ga predvsem v času, ko smo prestavili vsa izobraževanja na splet, začela uporabljati za zelo različne situacije ali pa za zelo različne aktivnosti. V prvi vrsti oblikujem recimo pač prezentacije v Canvi, ker ponuja zelo veliko priložnosti za zelo različne nekatere tudi vsebine, ki jih mehke veščine pokrivajo, tako da ti včasih tudi pomaga pri vsebini, predvsem pa zato, da vizualizacije zelo dobro izgledajo, no. Ker sem nekako ugotovila v tem času, ko smo mogli prestaviti vse aktivnosti na splet, da je zelo pomembno, da naslavljamo različne učne tipe udeležencev, in ker so nekateri res vizualci, je ta vizualni učinek tudi vsebine, ki jo podajamo, zelo pomemben, in Canva omogoča točno to, da tudi če nisi mogoče grafični oblikovalec, lahko tvoje stvari res dobro izgledajo, no, tako da za kakšne poudarke, za vprašanja, zelo velikokrat ga kombiniram tudi z ostalimi orodji, tako da mogoče pač naredim neke vizualizacije, pa jih potem prestavim v Jamboard, recimo kot ozadje, tako da je kar široko uporabno orodje, no, ki se mi zdi, da lahko zelo dobro podpre izobraževalni učni proces. Ja, jaz bi skoraj rekla, da ga uporabljam tako zelo pogosto, najverjetneje kar vsak dan ali pa pač vsaj takrat, kadar se pripravljam za aktivnosti, zelo pogosto. Kot sem že omenila, no, predvsem zato, da prezentacije, v bistvu včasih sem uporabljala PowerPoint, zdaj pretežno uporabljam Canvo, zato ker se mi zdi bolj atraktivna, bolj nekako lahko izrazim tudi to, kar bi rada poudarila, z različnimi vizualizacijami, z različnimi elementi, s fotografijami, z nekimi poudarki, ki se mi zdijo pomembni, in to ljudje tudi opazijo. Mogoče lahko delim eno tako smešno anekdoto, da sem za začetek usposabljanj naredila en tak uvoden slajd, kjer je v bistvu ena taka zen mačka, kjer pač v bistvu ljudi prosim oziroma vabim v to, da imamo nekako vsi prižgane kamere, izklopljene mikrofone in nekako te osnovna pravila online izobraževanj, in si včasih bolj zapomnijo to zen mačko kot karkoli drugega, kar je po eni strani pač dobra stvar, mogoče včasih pa tudi, mislim tako, hočem samo to povedati, da malenkosti štejejo, no, in da včasih so od vse vsebine pač na koncu izpostavili, da najbolj zanimiva in je bila pa ta zen mačka, tako da res mogoče tudi kaže na to, no, da so pomembni pač vizualni poudarki tudi pri tem, ko pripravljaš vsebine, pa ko se pripravljaš na neko online usposabljanje, no, da je treba tudi na to misliti. Predvsem enostavnost uporabe, zato ker tudi v free verziji lahko narediš ogromno stvari, jaz sem pol na eni točki vseeno kupila pro verzijo, tudi zato, ker hitreje naredim stvari, če pač ne rabim zdaj gledati, kateri element je v free ali pa kateri element je v pro verziji, ampak predvsem zato, ker sem mogoče v primerjavi s Prezijem bi rekla, da je manj kompleksna, da ima več predlog narejenih in zelo hitro lahko najdeš to, kar potrebuješ. Pa velikokrat naredim to tudi tako, da jo dam recimo v uporabo udeležencem in zelo hitro usvojijo recimo pač vsaj neke osnovne stvari, no, če pač jim rečem, da naj pripravijo nek, ne vem, recimo zdaj roadmap, kako so prišli do usposabljanja, zelo hitro pač usvojijo neke te osnovne elemente, no, pa recimo preizkušajo. In se mi zdi tako, no, če bi mogla izpostaviti 3 stvari, bi bila absolutno uporabnikom prijazna, predvsem to, da se jo da dosti hitro usvojiti in lahko narediš zelo zanimive stvari in da ima zelo veliko predpripravljenih vsebin, ki jih lahko pol dosti hitro tudi spremeniš in prilagodiš za svojo uporabo. Jaz mislim, da tako, predvsem bi rekla, da lahko zelo jasna navodila vnaprej pripraviš, se pravi pač, da karkoli potrebuješ kot neko podporo procesu, recimo, če daš udeležence v delo v skupinah, lahko vnaprej pripraviš neke predloge, ki jih potem oni uporabljajo, recimo, tako kot sem že prej rekla, tudi v kombinaciji recimo z Jamboardom.
Potem bi rekla, da je absolutno pač tudi nek ta vidik, kako atraktivno nekaj izgleda, pa zato pritegne pozornost, ali pa si ljudje več stvari zapomnejo, zato ker pač atraktivno to izgleda. Potem bi rekla tudi to, da smo s tem bliže nekako mladim, ki potrebujejo mogoče in strukturo in to, da so mogoče, ne vem, malo bolj izrazite barve včasih, ker kljub vsemu smo, se mi zdi tudi malo drugače gledamo na te stvari, no, kako mora nekaj izgledati, pač prej mlade privabijo neke mogoče malo bolj atraktivne barve, malo bolj neki kontrasti, ki so mogoče malo bolj izraziti in na ta način tudi lahko poskrbimo nekako pa podpremo celoten njihov učni proces, no. Edini minus bi bil to, no, da obstaja pač pro pa prosta verzija in da je pro veliko bolj fleksibilna in pač mislim ponuja tudi veliko več elementov pa veliko več fotografij recimo, ki jih lahko uporabiš. Mislim, da je 12 € na mesec to plačujem, no. Tako da to je neka ta osnovna naročnina, ki ti potem omogoča praktično vse, kar Canva ponuja. Tako da edini minus bi bil pač to, da pač mogoče prvi ta, da se je treba logirati v njo, no, ker pač je žal en tak skoraj neizogiben korak v online orodjih, vsaj v večini. Drug pa ta pač, da je pro verzija ponuja veliko več kot osnovna, ampak se da tudi z osnovno neke stvari pač uporabiti brez problema.